Hi, I'm Edward Stark. Prvi šok, ki se je zgodil, seveda za tiste, ki niso bili bralci, je to, da lik, za katerega vsi mislimo, da je glavni lik celotne sage, da ga bomo gledali 50 let, izgubi glavo. Povsem. Umre do smrti. A ti si bral knjige, preden si gledal? Ja, jaz sem bral in vem, da v knjigi sem moral obrniti stran nazaj. Čakaj malo, kaj se je zgodilo? Čakaj malo, kaj se je zgodilo? To ni res, to se ne dogaja. In še potem, ko sem gledal serijo, sem mislil, ok, to bodo spremenili. In niso, umre. Ampak ja, šok in tukaj so prvič ljudje metali stvari v televizijo in se zaklinjali, da ne bojo več gledali, ampak gledanost je šla sam gor do čez 8 milijonov za na finale lanske sezone oziroma kumulativno prek 20 milijonov ogledov vsak del na vseh platformah. Je pa tudi fascinantno, kako je to posneto, ko vidiš dejansko na likih vseh ostalih in na Nedu Starku lahko spremljaš to, kaj ti doživljaš, razen na Joffreyju, seveda. Ja, no. Če pa spremljaš, kaj doživljaš na Joffreyju, pa imaš druge težave. In se je mogoče pametno posvetovati s pristojnimi službami. Daenerys, za katero se zdi, da je izgubila vse. Kalazar je odjezdil, njenega Kala ni več, delno tudi zaradi nje same. Ne? In tukaj se zdi vse skupaj kot nek dokončno dejanje defetizma. Ne? Predala se je, ni več ničesar, vsaj tako mislijo ti ljudje okoli nje, ampak ko se zjutraj dim razkadi in se saje poležejo. In vidimo, da je Daenerys še živa in ima na ramenih zmaja. In kot je zapisano, mislim, da v knjigi, da je prvič po več kot 100 letih je na svetu zadonela pesem zmajev. To je tudi drugi zares tak defining trenutek te serije, se so zmaji, wow, mislim, zmaji pa to. In tukaj dobimo pravzaprav to, da se magija vrača v ta svet. What killed him? Loyalty. Naslednja scena ni spektakularna, je pa še bolj tipična za Igro prestolov. Arya Stark pristane v službi smrtnega sovražnika Tywina Lannisterja, ta pa sploh ne ve, kdo je ona. In njen pogovor je poln skritih pomenov, ki se jih niti sama ne zavedata, ampak so pa namenjeni gledalcu. Ja, pa predvsem je te prizori med njima so zanimivi tudi zato, ker so bili delani za nanizanko, se pravi ena od teh stvari, ki bralci nismo imeli možnosti videti, kajti v knjigah je Arya točajka pri Roosu Boltonu, tukaj pa jasno pri glavnemu patriarhu lannisterske rodbine. In je zanimivo gledati pravzaprav, kako je na nek način on postane nevede mentor nekoga, ki bo bržda nekoč ugonobil tudi njegovo rodbino. Scena je tudi odlično posneta in odigrana, tako da podtekst kar kipi iz vsakega izraza na obrazu, pogleda, tona glasu. Ja, in noro je pravzaprav tudi gledati, kako Charles Dance komorkoli se znajde v sceni, v prizoru, kako iz njih potegne največ, kako dejansko ljudje ob njem postanejo še sami boljši igralci. In smo pri rdeči poroki. Kako zabaven naslov, verjetno bo teklo vino v potokih in šminkali se bodo ali kaj. Ja, Merlot. Nobody likes Merlot. No, en najboljših komentarjev, ki sem jih prebral na to sceno, je bil, ali se spomnite, kako so vaši gigovski prijatelji bili v začetku tisočletja otožni? No, takrat so brali Vihro mečev. Tukaj je res, pravzaprav vse se zdi nekako, da kaže Robu Starku, da mu bo uspelo preobrniti tok, oziroma se on je že ves čas v bitkah zmaguje, tako kot se potem glasi, da zmaguje vse bitke, vojno pa izgubil, ampak kot kaže se ne velja
bosti stari in prevarati starih preračunljivcev, ne, ker stari gospod Frey je na svojem prestolu toliko časa, zato pač, ker se zna prilagajati in vedno premeteno izbere zaveznika. Smrt je zares pogubna in brutalna v tej sceni. Mislim, niti večina grozljivk si ne upa iti tako daleč, kot so šli tukaj. S tem, da mogoče kaj velja omeniti, mogoče tudi tehnične plati pri tem prizoru, je, da je dejansko ves posnet samo z naravno svetlobo. Vse je osvetljeno samo s svečami in potem, ko gostje začnejo zapuščati prizorišče, ne, se pravi, ko se začnejo umikati, da pustijo v dvorani samo te, ki so udeleženi v masakru ali kot žrtve ali kot morilci, odnašajo sveče s seboj ven in dvorana se vse bolj zagrinja v temino. Ne. In tukaj Caitlin Stark, za katero se zdi, da nima ničesar več, ne, in še vedno blazno upa, da bo mogoče Frey se premislil, ko drži v rokah eno od tisočerih njegovih potomkov oziroma žena potomca, ne, zdaj točno ne bila hčerka, je bila. In ne gre, ne. Potem pride še Roose Bolton z Lannisteri, pošiljajo pozdravčke in vse se konča. To je prvi tak zares šekspirijanski moment te serije. Ampak je pa to, pravi prijatelji te zaštihajo od spredaj, ne. Ja, kot bomo videli kasneje, te pravi prijatelji zares zaštihajo od spredaj. In tukaj se poslovimo še od Caitlin Stark in groza, ojoj. Prvi zares epski dvoboj v seriji, Brienne Startha proti psu Cleganu. Mislim, ti posnetki so zares osupljivi, sploh pa sama fizična moč obeh likov. Pes in Brienne sta dva izmed največjih igralcev v seriji, mislim, da oba merita prek 1,90 m, pa še okretna mečevalca sta. Definitivno je tukaj zanimivo, ker gre za zelo brutalen dvoboj in proč od vseh teh nekih iluzij viteštva. Brce v mednožje z ene in druge strani. Dejansko gre ta boj na življenje in smrt, ampak evo tle še ta zdaj Mike Tyson moment. Ja. In boleče, ampak vseeno prikazano tudi tako grobo realistično, da čutiš vsak udarec, ne. Pri čemer je pravzaprav tudi po svoji ironično, ne, da sta se ona dva našla tukaj, ker nekako v svojem bistvu sta pravzaprav še najbolj po vsebitvi viteštva. Brienne s tem svojim idealizmom, Hound pa s tem, ko zavrača viteštvo in dejansko celo sledi nekim moralnim načelom, čeprav mogoče ne vedi. Ampak tukaj imamo pa že njegovega brata, že nekaj časa, ne, pa Gregor Clegane, tokrat v tretji inkarnaciji, kot islandski orjak, Bjornsson, ne, in pa Pedro Pascal kot Oberyn Rdeči gad. Ne. Tukaj imamo zdaj varianto nekega Street Fighterja po svoje, ne. Sem glih hotel reči, tale je tak Zangief, ne, zgleda Gregor, ne, on pa Vega, ne, ali kjer je imel, ne, Vega je imel od krempelčke, ne, ampak je na ta način in tukaj se zdi, on je, da Oberyn je obvladane, majhen se igra z njim, vse kaže, da bo ta hitrost, okretnost premagala grobo silo, tip se zaletava, Mountain se zaletava van in mu ne uspe in ko ga nasedi Tyrion že ves vesel, uspelo mu je, ampak napuh in ošabno zahtevata svoje in želja po maščevanju sestre in medtem, ko zahteva priznanje, ko misli, da je že vse končano, se ne zaveda, da pač ranjen medved je najbolj krvoločen medved. Ja, to celo DiCaprio že ve, tega. Ja, in žal tukaj ni bilo nobenega konja, da bi se Oberyn lahko skril van. Ja. In to je pa ta glavobol, ki ti razčesne glavo. Ja, dobesedno razčesne glavo. Naslednja scena je Ostro oziroma Hardhome,
največja bitka v Igri prestolov, kjer prvič vidimo cel obseg vojske belih hodcev. Seveda, gre za neživce in pa te 4 glavne bele hodce, ki se jih je na spletu že prijelo ime The Frozen Four. In tukaj prvič zares pokažejo svojo moč, kajti tistega dvoboja med njimi in Nočno stražo na prehodu iz 2. v 3. sezono nismo videli. Tukaj pa Kralj noči usmerja svoje podanike v nove in nove napade. Ampak izvemo pa nekaj stvari, tukaj se pravi, da lahko ne samo zmajsko steklo, se pravi obsidian, ampak tudi valirijsko jeklo, ki mu nekateri pravijo zmajsko jeklo, lahko pokonča bele hodce, se pravi one, kot se jim reče v knjigah, the others, in pa da imajo oni nek svoj plan, kajti niso pobili vseh, ampak so jim pustili uiti, češ raznesite vest o naši moči med kraljestva ljudi. Ja, tukaj se vidi, da niso le inteligentni, ampak so tudi dobri taktiki. Ja, definitivno ni to, so jih potem konceptualno šli čisto v drugo smer kot tisti beli hodci, ki so bili uporabljeni v prvem delu. To so res zelo taki predatorski in krvoločni, zdi se, da jih žene samo slabo krvi in so se potem na srečo usmerili bolj v ta opis, ta biti, kakršna so dejansko v Martinovih knjigah, ta elegantna sloka bitja z rezili iz ledu. Rezultat tega je, da se samo Jon Sneg zaveda težav, ki prihajajo, medtem ko ostalim članom Nočne straže se še čist nič ne sanja. Ja, dejansko, vsi tisti, ki niso bili v Hardhome oziroma v Ostrem, imajo neko to še vedno v glavi predsodek, da so dejansko divježi tisti, ki so resnični sovražniki in da jih pod nobenim pogojem ne smemo spustiti čez mejo v naše kraje, kjer bi jim nudili zatočišče, ker bojo itak samo pobili nas vse, vzeli naše službe, jemali našo socialno in tako naprej. To je ta alegorija sodobnosti. Chaos is a ladder. Naslednja scena se imenuje Kaos je lestev. Tu Peter Baelish Mezinček razloži Varjusu svoj načrt in vidimo ga, da sedi poleg prestola. Misliš, da dejansko želi tudi sedeti na prestolu? Rekel je že, da hoče vse. Dvomim. Jaz mislim, da njegova naravna pozicija je človek za prestolom, kajti s tem, ko se skriva za njim, oziroma ko ima vedno pred seboj neko lutko, ki vlada, dejansko zavaruje samega sebe, ker se še vedno lahko naredi neko nedolžno žrtev, ki je se znašla tam po spletu okoliščin. Jaz nisem nič kriv, on je vladar in lahko na ta način tudi nadaljuje potem naprej svojo vladavino. Pri njem je res ta nihilistični pristop k vsemu, se pravi, nič ni sveto, vse je dovoljeno za dosego ciljev in predvsem ta kaos, ki ga povzroča, se pravi, nič stvar, ki jo nihče ne pričakuje in jih pustiš zbegane, ker ne morejo doumeti tvojih motivov. Z Varjusom ste si podobne po spletkarjenju, ampak izkaže se v seriji, da ima Varjus dejansko neko moralno jedro in načrt, ki je recimo temu za dobro ljudstva. Ja, definitivno. Varjus stalno pravi, da ima v svojih mislih dobrobit kraljevine, tako utilitarist, tičen človek bi lahko rekel. Tukaj imamo človeka, za katerega sem že pozabil, kako mu je ime. To je ta lik, ki je bil v knjigi Vargo Hoth, oziroma Vargo Hotah, The Hoth, kozel. In tukaj je pa vodja, oziroma vodja neke skupine, bolj že skoraj da iz občancev, ampak odgovarja pa Rusu Boltonu, neposredno. In tukaj ga straši in Jamie še ves čas misli, da je varen, konec koncev. On je Lannister, oni imajo vso moč livarske skale za seboj, njegova sestra je kraljica, kaj se lahko pravzaprav sploh njemu zgodi, vse so prazne pretnje, ampak najde nekoga, ki se poserja na vse to.
Ja, to je ključna scena za Jamija, ker ugotovi, da mu v življenju pa ni prav zares vse dovoljeno. Capa. Ja, capa, tako je. In Locke mu odseka roko in tukaj pravzaprav Jamie izgubi tisto, kar ga je definiralo. Njegovo bit pa so vzeli tudi človeku, ki je padel na koncu 5. sezone. To je pa spet še en tisti moment, ko si rečemo, pa niso ga še njega. Ja, pri Nedu Starku smo bralci knjig še vedeli, kaj bo sledilo, tukaj pa smo vsi na istem. In vse skupaj je še bolj šekspirijansko. Povsem, ne, čisti Julij Cezar in predvsem najboljši možen cliffhanger, kar si ga lahko zamisliš. In pa se je pa vedelo, pravzaprav ta Oli, ne, kako so gradili tega fanta iz tle severnjaške vasice, se je vedelo, da bo on en tistih, jaz sem celo mogoče pričakoval, da bo on tisti, ki bo prvi pristopil do njega, da bi bilo to izdajstvo še močnejše, ne, ker se je stalno napeljevalo na ta njegov konflikt med tem, da spoštuje Johna kot poveljnika, po drugi strani pa travme zaradi divježev, pa ne zdaj zaradi vseh, ampak pač te militantne ločine teh ljudožerskih tencev, ki so mu pobili starše in vas. Ja, to je bilo za moj okus celo nekoliko pretirano. Ja, skozi prav ve, tako so kazali, so tak neonski znak, so nam rekli, lejte ga, on bo nekaj naredil. In celo Jon Snow tukaj ugotovi, kaj se je zgodilo, ampak je pač prepozno. In pade in umre. In umre, seveda, in s tem je njegova straža končana. O teorijah in idejah pa več kdaj drugič. Hvala ti, Pižama, za to in se vidimo kmalu. Hvala, Igor, za vabilo, pa še kdaj, ne?